megleno jutro. Dober dan, vsi skupaj smo v Kobaridu in je kar meglen. Zdaj pa dajmo okolo ven, pa po cifro. Riblja, da. Porjavili smo se. Se ogrevam in je vidljivo, se res zelo slaba. Trenutno kaže 11 stopinj, tako sem se tudi temu primerno oblekel. Vsaj za zdaj, dokler se ogrevam, pa bom dal itak te rokavčke dol, ko bo vroče. Imam cifro 7. Sonce se že počas prikazuje. Jezus, nič se ne vidi. V bistvu se ful slabo vidi. Bomo šli tako kolana, ne? Ja, tle ti je. Štartamo in potem zavije tako. Tega pa poznam, ampak z interneta. Ponovadi je tako, A veš, pa ne moram, če ti s kolesom pa gledam tvoje posnetke, super, no? Ogreli smo se, prepoznali so me. Je to naklonjeno. Vzpon na Kobarid je dolg dobrih 8 km in 510 višinskih metrov. Na začetku je bilo malo zaprte vožnje in dirka se je začela na drugi strani tega mostu. Se posem pa tam, ti imaš 2 kili na biciklu, manj kaj jaz. Že po samem štartu tekme se je skupina zelo raztegnila in zelo hitro pospešila. Tempo se ni spustil niti po ravnini. Daj malo bolj počas. Na začetku klanca sem že videl skupino, kjer sem prepoznal kar nekaj kolesarjev, kateri so podobno močni kot jaz. Teh sem se držal kar dolg časa, saj sem vedel, da je vmes še ravnina, kjer bi lahko izkoristil skupinco za veterje. Na tem delu nas je prehitil tale in ker sem vedel, da ponovadi zmeri končam blizu njegovega časa, sem se odločil, da ga bom držal, a nažalost je na tem delu skočil, tako da ga nisem mislil držati in šel v moj tempo. Za mano je bila skupinca 6, katero sem vlekel in po dobrih 2 minutah sem se premaknil na desno stran, da bo lahko še kakšen drug prevzel in naredil mogoče manjšo menjavo. Po dobrih 40 sekundah se je končno najdel eden in prevzel. Tempo je ratal višji, dokler nismo ujeli te pred sredinskim ravninskim delom. Tukaj sem bil malo pozoren na luknje, saj sem hotel čim bolj izkoristiti za veterje, tako da sem pokrival luknje, če se je kakšna naredila. In smo prišli v vas Drežnica. Prišel sem na vrsto in začel vleči čez celo vas. Skozi vas sta 2 zelo ozka ovinka. Sledita 2 hupserja, kjer sem malo bolj pritisnil. Zdaj pa sledi kratek spust, kjer sem zamenil in bil v zavetrju. Na tem ovinku sta zelo slabo speljala, kar se tudi sliši. Mogel sem hitro zvišati tempo, da sem imel te 2 pred mano. Zdaj pa sledi še zadnji 1,6 km klanec pri skoraj 11%. Glaven cilj v glavi je bil, drži skupinco, pa tudi če te bo konc. Na 1 km od cilja sem odvrgel na pol poln bidon, da za nazaj lažje vem, kje sem ga odvrgel. Na tem delu je ta dvignil moč, kar me je mogoče malo pobral, tako da se je naredila ena luknja in me je prehitil Kristjan. Ta je po naslednjem ovinku rahlo dvignil moč, kar sem probal držati, a nažalost je naredila majhna luknja. Ki se je samo povečevala. Dobrih 300 metrov pred ciljem pa se je zgodilo tole.
No, take motivacije pa še nisem dobil. Jo je bilo pa saj fajn za občutiti, pa čeprav me je zmanjkalo po pari sekundah. In sem že na zadnjih 200 metrih. Na ten zadnjo vinku sem pa stisnil, kakor sem še lahko. A je šlo? Tam so pa sami taki. Prvi, drugi, drugi. Prvo mesto. Kotovoče je bil veliko. Dva najuspešnejša tekmovalca danes na tej naši 48. kolesarski dirki Kobarid Rinške ravne. Previdno, da ne pride pri spustu do kakšne nesreče. Ja, malo me špona tale Marela, sem mogel malo odtegniti, da gre nižji ruzak. Čelado ti, ne? Ja, malo odtegnil tele, da je nižji. Zdaj lahko vsaj gor pogledam. Evo, to je bila zadnja tekma za pokal Slovenije, Spon na Kolovrat. Končal sem s časom 25:20, kar je zadostovalo za 6. mesto v kategoriji in 20 mesto skupno. Upam, da ste uživali. Narod se na kanal in se vidimo naslednjič.